Ob koncu minulega leta so v Franciji, na Madžarskem, v Srbiji in Bosni in Hercegovini izbruhnili množični protesti. Povodi so različni, pa vendarle je vsem tem državam skupno, da kljub končanju krize precej ljudi živi v slabih socialnih razmerah. V Franciji najprej zavrelo v ruralnih območjih države. Protest rumenih jopičev se je nato spremenil poziv oblastem, ne poskrbi za ranljiv nižji srednji razred. Protest je zdaj rušil neoliberalni model reformiranja države, ki ga je začel uvajati predsednik Emmanuel Macron. V Franciji obstaja velikanski razkol v zadnjih 20 letih med nekaterimi redkimi uspešnimi metropolami, Pariz, Lyon, Toulouse, in po drugi strani širokimi periferijami, ki so bile dolga desetletja uživale življenjsko raven, ki je bila, bi rekel, nadpovprečno visoka v primerjavi z ostalo Evropo, in so se zdaj znašle mogoče prvič v svoji moderni zgodovini odrinjene na rob. Kar 40% privržencev gibanja rumenih jopičev je na zadnjih volitvah namreč volilo stranko skrajne desničarke Marine Le Pen, dobršen del skrajne levičarje, veliko pa jih tudi ni šlo na volišča. In za vse troje lahko rečemo, da ni nujno, da so rasisti, antisemitisti in podobno, ne? So pa očitno nezadovoljni in so na zadnjih volitvah glasovali po logiki protesta. Skratka, volili so proti sredini, ne, proti Macronu in ostalim strankam, ki so itak pogorele. In oni bojo nezadovoljni tudi naprej. Ne. In čisto lahko se zgodi, da bo skrajna desnica pač jih uspela naplahtati. Protesti so močno načeli politični ugled Macrona tako doma kot v Evropi. Prejšnji teden ga je izval še madžarski premier Viktor Orban, ki ga je označil za glavnega evropskega zaščitnika migrantov. Tudi zato, da bi preusmeril pozornost od domačih ulic, na katerih je zavrelo zaradi uvajanja sporne delovske zakonodaje. Ko pa se ga pride na mizo prava, socialno vprašanje, zakonodaja, korupcija, vprašanje, bi rekel, vsakodnevne politične prakse, ki dejansko zadeva ljudi, od ekonomskih vprašanj do pač vprašanj, bi rekli, načina, kako deluje politika v tej deželi, tam se pa znajde v škripcih. Avtokracije imajo dovolj tudi v čakalnicah za Evropo, v Bosni in Hercegovini ter v Srbiji. V Banja Luki se je upor zaradi umora mladeniča sprevrgel v proteste proti samovoljni avtoritarni oblasti Republike Srpske, ki jo pooseblja njen dolgoletni nacionalistični voditelj Milorad Dodik. V Beogradu pa tako množičnih demonstracij niso videli že vse od Miloševičevih časov. Ljudje predsedniku Aleksandru Vučiću očitajo nasilje nad opozicijskimi voditelji in novinarji, siti so večnih razprav o Kosovu. Kar opazujemo danes v Budimpešti, ampak tudi v Parizu in v Beogradu, je, da neka nova generacija pač zahteva od svojih politikov več. Ne? In v vseh teh primerih se je pokazalo, da je model neke avtokratske politike omejen. Ne? Madžari, Srbi, Bosanci so vsaj nekateri med njimi sprevideli, da so bili naplahtani, da so nacionalizem, ksenofobija, borba proti migrantom, da je to dimna zavesa, za katero se skrivajo nesposobnost vladajočih elit, razvojni krč, korupcija. Drugače pa je, kot kaže v zahodnji Evropi, kjer očitno vse več ljudi verjame idejem, kakršne razširja Steve Bannon, arhitekt političnega uspeha Donalda Trumpa. Ker je iz tega vidika, bi rekel, periferija Evropske unije na nek način v tem političnem procesu pred jedrom, ne, ker poznamo tukaj nacionalistični populizem mnogo dlje kot v Ameriki, so tudi, je tudi nezadovoljstvo, ki ga ustvari ta sistem, pride prej na vrsto. Na nek način bi lahko rekli, da če smo pred leti lahko rekli, da je bil Orban prihodnost politike v Združenih državah, zdaj vidim, da so te protesti prihodnost mogoče Trumpa ali pa ostalih populističnih voditeljev. Povedano drugače, v večini evropskih držav politični prostor sredine, predvsem pa levice, ostaja izpraznen, brez pravih odgovorov na preproste zamisli populistov. Očitno bo rešitve morala najti ulica.